Wow, to je tako road to heaven v naravi. Poglejte, kaki sonče gre, pa mami zran s tamalem, ko ga šlepa. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Danes je pa en posebni dan. Posebni dan za koga? Za mene. Za Lijama, tako, on bo tak dobo dve injekcije, on bo tak zelo dobo dve injekcije vrit. Gremo zdravnikico, pa bo dobo šus vrit, pa še en šus vrit, ker mora biti cepljen, ker še ni bil cepljen, ne? Tisti pomemben dan je pa, jaz imam rojsten dan, 16 let sem star, če enko spremeniš, če dvojko spremeniš v enko. Gremo. Koliko je tvoj ati danes star? 26! A ne, te pa gremo, mami. Lijam tečnari, hoče vun, gremo vun, pa še sneg je. Avteki, smo zdaj spakirani. Ne. Ja, lejko snegece gor na avti. Zdaj smo pa oddale te Lijamčka pa mamico, sta šla sama. A ti ne, sme biti zravno, lahko je samo mami, ali pa samo jaz. Ker mami ve bolj, kdaj je bil cepljen, pa to a ti je bolj tak. Glede to tih datumov. V glavnem, a ja. Ko vidimo, vreme je kar lepši. Tule. Ni več snega, tako je bilo prej, ko jaz sem se zdoliti jutre, sem se zbudil, jaz mislil, what the fuck se dogaja z vremenom, ker snega je napadlo tukle. Vremeno se meša, mislim da. 14. aprila, pa sneg. Mami pa Lijamček sta že nazaj. Lijam, si jokal, kaj? Si bil priden? Jezus, pa kaj. Lekak, imam šožne očke. Ni bil priden. So kaj pa jokal? Ni bil cepen. Kaj pa? Ker so zamuštrali, ker so ugotovili, da je bil pri enem letu cepljen. Ker smo te predstavljali cepljenje. So kaj pa jokal? Ja, strah ga je bilo tako hudo. Kak se ga je ona dotaknula, ali pa kak mu je kaj zmerila se, začel dret. Bog je. Zvagali, ko so ga se je der, ko so ga merili se je der. Bojiš ti zdravnikov, ne? Kite me. Rokica? A ti, ja, še bomo šli zdaj domov. Pa bolje, Atija klica. I kaj si dobil? Kaj ti je flaško dala, ali to mi je z namenom? Ne, to ima za blod, za naslednik, za laboratorij. Ok, to hrani. Ker bo v septembru, ko ima šel na ceple. Mame pošljamo zdaj v trgovino, mi pa počakamo. Tako pridna fanteka, ne? Mame pa, idi. Ne. Ne bomo mami dala v trgovino. Ati bi mogel iti reči, jel? A tudi ati ne. Te pa doberni. Očitno doberni polijamo in logi, ki ne bi smel v trgovino. Mami nas bo rešila vse. Mami vedno vse reši. Mami vse reši. Evo, danes je pa dan dva. Po mojem rojstnem dnevi, ker nismo mogli vsega snemat. Malo smo imeli svoj cajt, družinski cajt. Ali kak bi temu rekel? Za sebe. To se pa moja draga Sebaše, pa moj dragi. Do spoltnjega treba še zakujtrat. Mora se pa špilat za starem telefonom. Ne. Ne. Njam, zelo dobro, ne? Zdaj vam pa moram pokazati nekaj, kam je sin dal za rojstni dan. Lijam je dal nekaj za rojstni dan. Lepo novo kuhno. Ja. Polepša, okrašena. Okrašena kuhinja. Evo, poglejte, kak mi jo je ukrasil fajn. Stolko vse elemente. In to ne gre dol matirano, ne? Matirane plošče je šrico z neko igračo je tolko gor. Pa ne, da bi ga mami ostavila, ker mami ni videla, mami je zravno kuhala. Happy birthday, ati! Ljubčeka mi daj. Pip, pip. Pip, pip, a ja, pip, pip, je to volan za tebe? Ne. Mami ne, ne bom več jel. Čak, da ja, zdaj se napapcamo. Pa gremo malo na en dolgi sprehode tule okoli Pogoši. Zdaj v karanteni nam v bistvu zmanjkuje materijala za snemanje. Če imate kakšne predloge za kakšne challenge ali pa bilo kaj takega, kar napište v komentare. Drugač pa, jaz še imam drugi YouTube kanal, kot vete, Kiki Gaming. Tam špilam igrce. Zdaj, če na, pač gledate igrce, saj poslušate me, ker bedarije govorim tak skozi. Same bedarije pa tudi z mojim bratom špilam, tako da malo si počekirate gaming channel. Tam pa uploadam skoraj vsaki dan. Tu za Kiki Family bomo pa te probali uploadati vsake 4 do 5 dni.
se trudimo. Drugač pa, če so pa kaki predlogi, pa kar komod. Pišite, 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 pošiljate sporočila, pa bomo prebrali, pa bomo pogruntali, kjer je najboljši. Takle, na sprehode, ki družinica v... Kaj piha slučajno? Za enkrat zdaj, za koronavirus, za toti virus pravijo, da bi se naj zdaj stvari začele počasi umirjati. Ampak še vedno ljudi zbolevajo. Karanteni še bomo kuj. Kaj se pa tiče tote medobčinsko druženja, kak se tema reče? V eni občini nam morali biti, bomo lahko šli malo vun. Tak da, saj to nika malega so nam sprostili. Bomo pa te počasi verjetno začeli tudi v službe hoditi nazaj, edino šole se pa nove odprle. To pač, kaj boste mogli izdelati doma, tako je zdaj bilo. Tak da, Lijanček, jel? Ti vrca še kar en cajt navš video. Ko se bo vse pomedlo, te bomo pa šli. Wow, to je tako... Road to heaven, v naravi. Poglejte, kaki sonče gre. Pa mami, zran, s tamalem, ko ga šlepa. To je nature heaven, Sančo. Heaven in nature, ja. Kaj, Liam je pa tak zaspal. Naši Mišo je zaspal. Bulul pa, če bi ga dala, pa ni bilo fajn, ali? Si vrat lama, takle. Evo, super. Mame pije oro na mist vode, ker sladko ba je ful odžeja. Narava, vseh strani sama narava. Vidite, tak se je najboljši, kak se reče, rekreirati, prefiltrirati pljuča od karantene, ko smo skos notri. Narava, Dauchbek od ostalih ljudi, pa sprehodi takle fajn. To se mi zdi, da je najboljši današnji, v zdajšnjih časih. A zdaj smo prehodili goše, kilometre. Gove in gori. Točo tak. Liamček se je končno zbudo prebudil iz čarobniškega spanca, ker mu je mami, lepotnega spanca, ker mu je mami dala poljubčeka in se je zbudil. Princeska, ne? No. Ja, princ je pa tukaj, le. Zdaj pa največji breg še nas čaka. Gremo čez breg in pa nazaj domov. Pa lepo našo vozilo doma sprekiramo, jel Liamo vozilo. Pa hitro v hišico, ti si tak pa večinoma poti prespal. To je Liamo popoldanski spanec. Takle, zdaj smo mi prišli iz prehodeka. Smo se lepo preoblekli, smo se stuširali, zaradi tega, ker smo bili prešvicani od celega dolgega sprehoda. Zdaj pa gremo z mamici, z Sančoli, moje dragi. Kam gremo? Na pregled za bebika, za bebiko. Tako da, pri nas se kar skos nekaj dogaja. Takle, glih smo bila pri zdravnikeci. Zdaj smo tudi bila še v trgovinici malo vmes. Smo še nekaj na bavla za hamcat, pa za pit. Se zmatra. Mami je zmatrana. Zdaj pa domov pa bomo hitro razložili, kaj se dogaja. Ali je fantek ali je punčka. Pum, evo, da vam povema zdaj informacije. Sančo, kaj si videla? Luleka ali Luliko? Nekaj vmes. Nekaj vmes. Torej, ni se še dobro. Žal, ne vidi se še, kaj je, ali je fantek ali punčka. Zdaj, njena se mora zagotovo vedeti, če pač vidi se že nekaj. Malo se vidi, ba ena kažuje, da bi bila naj punčka, ne? Nič mi ni rekel, če... Pač men se je zdelo, on mi ni rekel. Rekla, da tisti pimpek, kam hrtenica, ali kak že je? Ja, tisti, pač, ko imajo dojenček, je tak zavito na konci. Tisti repek, ne, hrtenice, ne? Če je obrjen, če tak dojenček leži, ne? In če je tisti pimpek obrjen gor, je fantek, če pa je obrjen tak malo bolj dol poševno, bi pa ne bila punčka, tak da. Ampak on ali ona je imela nekaj na sredini. Malo vmes. Ja, vmes. Ni bilo ne dul pa ne gor, tako da je bilo neki mejs. Tako da je mogoče, ker ni neki tu mejs, ne? Tako da je mogoče je punčka, mogoče. Bomo videli, kaj bo, ne? Ja. Tako da, to je zdaj ta informacija, kaj ste jo zvedli, slikice smo dobili. Tako da ja. Za slikice followajte na Instagram, ker tam imamo storije gor, ko postamo. Kaj, Liamček? Jaba neča. Tako da mislim, da bo kar to vse za današnji vlog. Hvala, da ste gledali. Pa se vidimo kmalo. Vidimo se pa kar kmalo, točno tak. Eja! Za vse tiste, ko ne vejte. TikTok so mi banali. TikTok, ker sem kršil neke pravila iz preteklosti in so mi account skinli. TikToka Kristjan nima več, mama pa zdaj ponujem skupnega. Tako da spoda je link do novega TikToka.
oziroma njega smo preimenovali v Kiki Family, tako da bo bolj družinska verzija. Lahko followate, pa nas gledate še tam, pa na Instagramu tudi. Uživajte, pa se vidimo. Fajn bote, uživajte, koliko še gre. Karantena bo kmalo mimo. Vidimo se kmalo, do takrat pa. Ajde, čau. Čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.